Fantje, za vami je Evrovizijska turneja. Je ta po vašem mnenju dosegla svoj namen? Mislim, da je zelo dosegla svoj namen in da smo iz nje izčrpali maksimalno, kar se da. Tako da smo zelo veseli, da smo spoznali veliko novih oboževalcev in da smo dobili dobro popotnico za Liverpool. Kaj pa fizično, vem, da je to zelo naporno, v zadnjih dni ste bili sploh kaj doma? Ja, jaz sem bil edini, ki se je vmes za 4 dni vrnil v Ljubljano, po Madridu in pred Amsterdamom. Fantje so ostali v Amsterdamu, ampak nažalost sem bil 2 tedna precej bolan, tako da sem se moral res vrniti, da se malo regeneriram. Ostal sem tudi precej brez glasu, tako da ja. Poznali ste 33 predstavnikov. Kdo vas je recimo najbolj fasciniral, presenetil, navdušil? Če damo glasbo ob stran. Če damo glasbo ob stran. Vsi so toliko prijetni. Toliko imamo, ampak največ časa smo preživeli z Irci, s fanti, ki predstavljajo San Marino, s Španko, s Fincem, s puncami iz Češke, z Litvo, Moldavijo, Latvijo. S večino smo se kar fajno. Ste recimo pričakovali, da bo toliko pozitivnih odzivov, predvsem iz tujine, na vašo pesem? Upali smo. No. Na začetku je bilo veliko nekih pomislekov glede na to, da pojemo v slovenščini. Tudi naša pesem je tako sestavljena, da nima zares nobenega tega kratkega, preprostega huka, na katerega bi se lahko naslonil vsak, ne glede na to, govori jezik ali ne. Ampak odziv je bil krasen, ljudje so peli, vsaj fonetično so ujeli to, kar pač mi izgovarjamo. Tako da, mislim, res gremo z lepo popotnico. No. Kaj torej pričakujete od Liverpoola? Kaj bo za vas uspeh oziroma neuspeh? Uspeh bo za nas to, da oddelamo nastop tako, kot smo si ga zamislili v prvi vrsti. Verjamemo, da če nam to uspe, da bo tudi rezultat to lepo podprl. Ampak, kar pravimo, sicer tja gremo tekmovati, ampak predvsem smo šli na Eurovizijo zato, da pač evrovizijskim fanom in Evropi pokažemo, da se v Sloveniji ustvarja neka sveža glasba, da imamo nek novi val in upamo, da se bo v naslednjih letih to tudi tako nadaljevalo. Tako da ja, če smo se pokazali in se bomo pokazali v lepi luči, mislim, da smo dovolj naredili za predstavno Slovenijo na Eurosongu. Lahko tudi malce namignete, kakšen bo nastop, bo podoben temu, kar smo videli na nacionalni televiziji o predstavitvi, ali bo vendarle kakšen cukršček še zraven? Ja, nastop bo dosti podoben nastopu na nacionalni televiziji. Probali bomo obdržati energijo, Očesni stik s kamero. V bistvu, če lahko, smo izkoristili evrovizijski oder, ki je pač postavljen oziroma konstruiran na en tak zanimiv način, ki omogoča med drugim tudi to, da si precej blizu občinstvu, ki je v parterju. Tako da smo praktično celoten band postavili na eno tako točko, ki nam bo omogočila vsaj občutek tega, kar smo imeli na RTV-ju, kjer je bila publika blizu nas. In da bo še ta solo s kitarami še bolj prišel do izraza. To bo 3 minute Joker out koncert. Tako. Če pridete v finale, kar verjetno zagotovo boste, bo nastop enak polfinalnemu? Ja, nastop mislim, da po pravilih mora biti povsem enak, če se ne motim. Ja, tako da upamo, da ja, ker drugače nas bo diskvalificirati. In če zmagate? Namreč večkrat ste že dejali, da greste v Liverpool po zmago. Če zmagamo, bomo pa v tem zadnjem nastopu maksimalno količino časa mikrofon držali v publiko, da se sliši, koliko ljudje pojejo. Potem bodo ene stožice premalo. Treba še drugi delati, ja. A res, meni so pa ene dovolj. Ja, ne, pa slo ene v tujini naredim. Okay. Na teh promocijah ste spoznali preko 30 predstavnikov. Je katera pesem, ki vam je še posebej všeč, če damo vašo ob stran? Komu bi vi dali 12 točk? Jaz bi verjetno dal 12 točk. Ali se imamo v bistvu vsi iste 3 favorite, se mi zdi. Lazaro iz Francije, Blanco iz Španije in Karja iz Finske. Tako da oni si delijo prva 3 mesta v pač nekem vrstnem redu. Še malo Italijan pride v miks. Tudi Marko je super, ja. Čeprav Marka ni bilo toliko na teh promocijah, ne? Marka ni bilo sploh na promocijah, ampak pač za eno tako zelo preverjeno formulo italijanske pesmi se je Marko letos udeležil Eurovizije. Meni osebno je pač taka glasba zelo pogodil, sem si pesem tudi kar precejkrat zavrtel. Ma pa tudi daleč najbolj predvajano pesem od vseh evrovizijskih predstavnikov letos na teh pretočnih storitvah. Tako da ja, očitno so ga tudi Italijani v zelo veliki meri podprli. Že govorimo o vseh teh predstavnikih. Bojan, ti si spoznal evrovizijskega zmagovalca, 3-kratnega, Johnny Logana v
Izraelu, tukaj je bil tudi Eldar iz Azerbajdžana. Je morda kakšen še drug vzornik od preteklih zmagovalcev, ki vam je tako na duši po srcu všečen? Spoznali smo 3 evrovizijske zmagovalce, spoznali smo gospoda Johnnyja Logana, spoznali smo Eldarja, ki je zmagal za Azerbajdžan, pa spoznali smo Ruslano, ki je 2-4 zmagala. Palorin. Ja, Palorin, seveda, 4 zmagovalce. Tako da ja, Ruslana je v resnici tudi razlog oziroma naš kolektivni prvi spomin na Eurovizijo, tako da je bil kar poseben srečen. Omenili ste Švedinjo, nekateri pravijo, da je naduta, da je nedostopna, kako ste jo vi doživeli, spoznali? Jah, zdaj, kar se nadutosti tiče, ne bomo govorili, ker je res nismo dobro spoznali, ampak kar se pa nedostopnosti tiče, pa absolutno govorice držijo. Pa bi vam dal kateri izmed preteklih naših predstavnikov kakšen nasvet pred odhodom v Liverpool? Ja, da smo to, kar smo, da se ne zadržujemo, predvsem na intervjujih in tako naprej, česar smo se zdaj zelo držali in je očitno bilo tudi medijem zelo všeč. Predvsem pa to, da pač uživamo, ker je to enkratna izkušnja v življenju in bomo izkoristili dan, vsak dan. Kaj bi za konec povedali nam občinstvu, ki je ponavadi vedno kritično do slovenskih predstavnikov, naj tudi Slovenci uživajo, da naj Eurovizija recimo ne vzamejo tako resno? Mislim, lejte, mi gremo na Eurovizijo zato, da predstavljamo vse, ki sedijo doma za televizorjem in pač gledajo. Verjemite, da delamo najbolje, kar je v naši moči, zdravi, bolani, takšni in drugačni. Ponosni smo na to, da predstavljamo Slovenijo, ponosni smo na to, da pojemo v slovenskem jeziku, tako da tisti, ki pač najdejo v srcu prostor za to, da nas podprejo, najlepša hvala, nam to zelo veliko pomeni in pač nam bo tudi na odru pomagali. Vsi tisti, ki pa ne, pa pač jim želimo, da se ta nek gnev ali nesreča čim prej odpravi iz njihovega duševnega in srčnega sistema. In naraje vsi skupaj plešemo z vami, celo noč bomo plesali. Absolutno. Ljubili se in se igrali. Tako da nas jutri več ne bomo. Carpe diem vsak dan.